Jaz sem palček, med koreninami živim, se po gozdu rad podim in srečo lovim. Jaz sem palček, samo v oči pogledam ti in izvem za vse, kar ti po glavi noji. Sedemkrat sem močnejši kot ti, hiter sem in vedno nasmejanih lic. Jaz sem palček, sem najstarejši tot okrog in za vsako bolj si lek dobim iz zalog. Jaz sem palček, zelo sem majhen in preprost, če pa rad bi me spoznal, boš moral v gost. Se sovražnikov izogibam, norih kratev se ogibam in za družbo imam lisjaka, ki prav rad s menoj koraka. Pazi na mene pohodiš, ko po gostu našem blodiš in nikar ne luparije po glavi ne norijo. Vem, sedemkrat sem močnejši kot ti, hiter sem in vedno nasmejanih lic. Črno jezero. No, prijatelji, dobrodošli v naši steklarni. Mi izdelujemo samo kremenčevo steklo najboljše kakovosti, ki je boljše kot navadno. No, kaj pravite? Vam je všeč? Dobro prenaša vročino in mraz, ima lep naraven lesk. No, kar se menuj. Uporabljamo ga za očala, daljnoglede, kozarce, frnikole in... No, kaj je? Kaj praviš? O, razumem. Prosite, prosim, ker bom prenehal pripovedovati, tudi takoj moram na dvor. Prosim te, Švist, odnesi me v grad, kakor hitro moreš. No. Gremo! Opa! Počakaj, Švist! Moj dragi David, kako me veseli, da te spet vidim. Tudi mene, veličanstvo. Kako lahko pomagam? Boš videl precej neprijetna zadeva. Sraka mi je povedala, da je nujno. Se spominjaš krata Tirolina, čarovnika, čakaj, boš videl. Nekega dne je prišel k nam in nam povedal, da je odkril skrivnost, ki je mučila vse srednjeveške alkemiste, kako iz svinca napraviti zlato. Tirolin je rekel, da je našel rešitev in da lahko spremeni kamenje v zlato. In res mu je uspelo. Privlekel je goro kamenja in pobral zlato z dvora. V vseh skrinjah v palači smo našli polno kamenja, zlato pa je izginilo in z njim Tirolin. Zlato nam res dosti ne pomeni, ampak vleči za nose pa tudi ne pustimo. Prav zaradi tega sem te poklical, David. Veličanstvo, vaš služabnik sem. Zdi se mi, da so imeli svoje prste vmes troli. Že spet te grdobe. Prepričan sem, da so skrili zlato v Črno jezero. To jezero pripada strašnemu črnemu gradu. Srečno, David. Ja, upam. Pa ne skrbite, veličanstvo, zlato bomo dobili nazaj. Srečno, David.
Žal mi je, Brundo. Nasvidenje. Zelo da me je žal, da sva te zbudila. Pozdravljen. V Črnem gradu straši grozni duh viteza Rokomavha. Aha. Ni dvižnega mostu, švist. Preskočiti bova morala. Greva! Vrata so zaklenjena? Pa pojdiva, švist. Je kdo doma? Grad je popolnoma prazen. Je kdo doma? Je kdo doma? Prikazuj. Dobrodošla. Ampak to sem jaz. Jaz sem ti in ti si jaz. Nehaj se norčevati. Kaj, si pa res dolgočasen. Živja, vam je všeč grasta za kratek sprehod? Ne, zato nimava časa. Res škoda. Verjemi, prav rada bi šla. Potem grem pa sam. Srečen sem. Srečen. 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 Rad bi govoril z graščakom. Jaz sem zelo srečen, srečen, srečen. Jaz sem gospodar. Rada mi dovoljenje, da gremo do Črnega jezera. Zakaj se smeješ? Tako da nama dovolite, da gremo do Črnega jezera, plemeniti gospod. V redu, lahko gresta. Vendar lahko ostaneta tam 3 dni. Hvala vam, plemeniti gospod. Ne zahvaljujte se meni, pazite se trolov. Jaz sem grajski norček. Jaz sem grajski duh. Duh sem jaz. No, pa sva pri Črnem jezeru. Dejal sem moja. To je bil zajec. Ne, voham palčke. Ti trapi so naj zavohali. Babotiš se, tukaj ni palčkov, nič ne voham. Nehaj, prišli so k jezeru, da vzamejo nazaj zlato. Hudo, če jim uspe priti mimo. Trolek naj bo ubil. Si slišal to? Greva, tam so, ne boste všli.
Blizu morajo biti, slišal sem jih, ja. Že pokažem. Ne se hecat ti. Vedno te tvoje šale. Misli, da bi on... Zakaj si vrgel ta kamen? Je še ne. Sit sem že tvojih štosov, razumeš? Čakaj, švist, greva. Malo se bova pozabavila. Zato Ti že si te mi bom zabrisal praliko. kamen, mi Znak skoraj potegni polomil vrvico. nos. Če ga ujamem, ga vršim v mlin. Jaz ga žgem. Norec, dovolj mi je tvojih hecov. Daj! Greva. Pojdiva pogledat, če bo našla zlato. Veš, kaj mora zdaj, švist? V vodo? Tukaj je, švist, ustavi se. Zlato je tukaj, natanko pod nama. Težava je samo v tem, da je zelo globoko. A v veliki vreči, hvala ti. Hvala za pomoč. Vrniva se, švist. No, švist, poišči kakšno vidro in prosi, da nam pomaga. Uporabiti bo moral prašek zelene. Na srečo sem ga prinesel s seboj. Ni boljšega od zelene, da spremeniš von in ukadiš trole ali pa katerokoli divjo žival. Z njim obdognal, kaj nameravajo troli. Ja, seveda. Na delo, švist! Poizkusi, ja. Ne, naj se vre. Pak, kaj se vrni trole. Kako naj vem jaz to? Si dobro zavezal varu? Seveda, misliš, da znaš. Mene bodi huče, samo vprašam. Aha, za to gre. Kaj je bilo to, kaj je bilo? Kaj pa je to? Poglejmo. No, zdaj, ko so vsi noter, je pravi trenutek, da raztrosim prašek zelene. Kakšno nalogo sem prevzel. Varu, kaj so hoteli z njo? Seveda, na koncu je vreča z zlatom. Najprej moram uspavati, pohiteti moram, kmalu se vrnejo ven. Dobro, najprej zelenim prašek in takoj potem uspavalo za vjuho. Mogoče je bila pa podgana. Kako lepo diši, a juha je. Najboljši kuhar juh na svetu sem. Pridi, pat, boš videl, kako je dobra teci. Kako je dobra. Kako je dobra, a? Kako je dobra. Izvršta, Sem že tu, švist. Je vidra prišla? Kje pa je? Ja, poklical sem te, ker bi rad, da mi narediš uslugo. Samo troli tega ne smejo vedeti. Zdaj pa poslušaj. V najglobljem delu jezera leži vreča zlata, ki je bila ukradena na dvoru. Ti jo boš lahko to našla?
Hitra si kot blisk. A razumem, prereži vrv in priveži na njo velik kamen. Potem na vrečo priveži tole vrv. Si zapojesz. Miam, miam, miam. Ja, wiesz. Kam ne mečejo, samo da ne bojo zadeli vidre. Moje šodanje! Moje šušedlje. Zdaj so nehali z divjanjem, premišljuje, kako bi spet kakšno špičili. A zdaj naprej boš vedno ti kuhal, veš, vedno. Uspavalni prašek bo začel delovati vsak čas. Zaspan sem. Potem pa pojdemo spat. Si naredila, kot smo se dogovorili? Zdaj bom vrv skril tako, da je troli ne bojo našli. Hvala ti, Vidra. Brez tvoje pomoči ne bi dobili zlata nazaj. Zelo sem ti hvaležen. Nasvidenje, Vidra, nasvidenje. Nasvidenje. No, zdaj bom zabrisal sledove. To bo zavedlo troleka. Lahko greva švist. A tako čuvate zlato, kaj? Tepci? Zbliskajte se, tolpa bebcev! Vam že pokažem? Boli, si že nazaj, trol? Ne, nisem še, bebci, vstanite! Kaj narobe, kaj se dogaja? Sanjal sem o hrani. Gremo, zaveloj! Ukazujem, dvignite zlato iz Črnega jezera in na to odnesite in ga skrito našujamo. Še malo. Ukradli so vam zlato, cepci in to palčki. Gremo, moramo ga dobiti. Medvedja šapa. In zakaj bi medved prišel k Črnemu jezeru? Da bi pomagal palčkom, jasno? Odnesel bo zlato nazaj na dvor, ne bo ga odnesel. Ko bodo hoteli zleči, zato bodo našli skalo. Verjeli bodo, da smo zlato odnesli in niti pomislili ne bodo, da je ostalo še vedno na dnu jezera. Ne boste ušli, vrnite nam zlato! Zlato! Pomagati moramo troleku. Grajska vrata so zaprta. Visitat!
Zanima, so tatovi! Tukaj sva! Starši moja! Pokaživa, da to ni res švist. Še vedno tu! Se že gremo! Iz mojega gradu dal sem vam samo 3 dni! Odlično, švist. Zdaj pa hitro nazaj na dvor. No, zdaj se ni treba več vati. Greva. Kar brez strahu, švist. Vse sva opravila. To ti misliš? Preskoči jih! Preskoči jih! Spomnil sem se, skriva se za medveda. Oprosti mi, to nismo te hoteli motiti. Mišala je bila. Hvala ti, bratec Medo. Sem že tu, vaše veličanstvo. Naloga je izpolnjena. V redu, in kje je zlato? Čez nekaj dni se vrnemo pol v Črno jezero. Že razumem, skril si ga na isti prostor kot oni, da jih prevaraš. Nikoli ne bodo potuhtali, da je zlato ostalo v njihovem skrivališču. Slicvajc! V naslednji zgodbi nam bo David pripovedoval zelo zanimive stvari o palči obrti, točneje o keramiki. Ko gre zdravi žival, ki je v nevarnosti, odkrije, da je švist zastrupljen. To je spet trolekovo maslo. David se odloči, da bo posvetil troleku, ker mu je zastrupil prijatelja švista. Bo Davidu uspelo rešiti zvestega prijatelja? Kdo ve?